na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Četrti, peti, šesti, sedmi razred dela, kar mu paše, prvi pa ne raje, z bomboni se baše. Ja, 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 nikoga ni brez hobija. Ja, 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 nikoga ni brez hobija. Ja, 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 nikoga ni brez hobija. Lepo pozdravljeni. Teden je naokoli in spet smo skupaj v oddaji Šola, da se ti zrola. Sonce nas je dodobra ogrelo in pred vrati so poletne počitnice. Danes pa pred nami še zadnja oddaja. Iz CER predstavili se bodo dijaki in dijakinje Srednje šole Slovenj Gradec in Muta. Dobrodan, spoštovane gledalke in gledalci televizije Dravograd. Pozdravljeni v naši tretji oddaji zadnji pred počitnicami. V današnji oddaji bova z vami moja kolegica Lucija in moj kolega Rudi. Oba sva dijaka Srednje šole Slovenj Gradec in Muta. Z nama pa bodo še tudi nekateri drugi dijaki in seveda gospod ravnatelj. Zdaj lahko rečem, da smo že pravi mojstri pri snemanju. Prvič pa ni šlo tako kot po tekočem traku. Kaj praviš, Rudi? Marsi, kaj se zgodi na snemanju? Seveda. Bova to pokazala? O, ne bi. Pa dajmo. Danes v nadaljevanju pa vam bomo... Konc. Spet se niste... Dobar dan, spoštovane gledalke televizije Dravograd. Dobar dan tudi vam, Gledalke. Res smo veliki. Pa ne izgubljamo besed. Vabim kar prva. Ne, ti si. Naučimo pa se tudi, kako vse to razvijati pri otrocih. Pa sem se zgubila. Tako, lepo. Mogoče bi povedala še, da imajo dijaki naše šole možnost velikih izbirnih vsebin. Ana, si dijakinja tretjega letnika. Ja, ne, dobro. In dijakinja okoljevarstva Ana Ladinek. To je predvsem to, no, za kar sem se, no, kar je, kar sem se odločila, no. Zakaj sem? Pa no! Ja, pa saj je lahko, da si pove, da saj je lahko. Ja, saj bi lahko, ker pa lahko je tudi tudi netko. Pa če sem jaz. Moje pa je žal glasno, ali omeš, pa pa naprej. Lucija, predstavimo najprej našo prireditev Srednja šola Slovenj Gradec in Muta ima talent. Letos smo jo pripravili prvič, ideja pa je padla na sestanku dijaške skupnosti, če se prav spomnim, ne? Tako je. Vse razrede smo povabili k sodelovanju in v dokončnem izboru se je aprila vsem dijakom in profesorjem predstavilo čez 20 dijakov z 18 točkami od plesa, petja, skeča. Rudi, ti si bil s kolegom Aleksom moderator, če se prav spomnim. Tako. Tudi igral si v skeču. Tudi to je bilo res, ja. Naj še zaupam zmagovalca. Komisija je izbrala za zmagovalko Urško Tominc iz prvega letnika. Odlična pevka. It's there to the sound from
Urška res zapela fantastično in prepričana sem, da bomo o njej še in še slišali. Tudi mi v občinstvo smo se zabavali in držali pesti vsak za svojega favorita. Odzivi dijakov so bili res fantastični. Pred mikrofon pa bi bilo prav, da najprej povabimo Zalo in pa mentorico gospo Alenko Helbl, da nam nekaj več povesta o odlični odmevni prireditvi Juri Muri v Afriki, ki so jo večkrat izvedli po koroških vrtcih. Dijaki predšolske vzgoje smo se to šolsko leto pod mentorstvom profesorice Alenke Helbl pripravili predstavo Juri Muri v Afriki. Držali smo se originala Pavčka in s tem otroke zelo navdušili. Nastopali smo kar v 21 koroških vrtcih, čaka pa nas še ena predstava in sicer v dvojezičnem vrtcu v Globastnici. Na koncu predstav smo dijaki upisali evalvacije, v katerih smo povedali, kako so se otroci odzivali, kakšne občutke smo imeli. Povedati pa moram, da se je vsak otrok odzival drugače. Vsi so želeli spoznati drugo žival in seveda so živali tudi opisali in jih risali. Tudi zame kot mentorico dijakov, ki so pripravljali glasbeno predstavo za otroke Juri Muri v Afriki, bilo to posebno doživetje. Nekako skozi svoje delo sem že kar nekaj let prihajamo v stik s starejšimi otroki, torej z dijaki, najstniki. Tokrat pa smo ob obiskih po koroških vrtcih doživljali tudi te najmlajše, kako so se odzivali, kako so sprejemali, kako so bili veseli in kako so pravzaprav tistih nekaj minut preživeli z nami skozi to igro Jurija Murija. Bila je odlična predstava, ki je otroke navdušila, zato smo še posebej veseli, so se pa naši dijaki naučili tudi dosti več. Ko smo najprej načrtovali, namreč spoznali so, kako pripraviti igrico, ki bo spodbudila najmlajše tudi k razmišljanju in tega smo še posebej veseli. Tako da smo cilj dosegli. Čuri muri, kljuke curi, tisti, ki je s hruške pal, včeraj je v 5 uri v Afriko odpotoval. Saj doma je nemogoče, vsak ga kara in pesti, vsak umivati ga hoče, on pa se vode boji. Češ, da ga nihče ne mara, zato pač v Afriko odhiti. Ostanimo še malo na mednarodnem parketu. Naša šola je vključena v 2 projekta Comenius. V ta namen smo danes povabili k nam dijakinje Ano, Jano, Žaklino in Julijo, ki pri projektu sodelujejo. Z njimi pa je prišel tudi koordinator, gospod Tomaž Šoster. Povabili smo jih, da nam o projektu povedo nekaj več. Pa jim dajva beseda. Na srednji šoli Sloven Gradec in Muta smo v tem šolskem letu sodelovali v 2 mednarodnih projektih Comenius. In sicer v projektu Comenius šolska partnerstva in projektu Comenius individualne mobilnosti. V projektu Comenius šolska partnerstva smo sodelovali s 7 evropskimi državami, zato smo v teh 2 letih, odkar projekt poteka, vse te države tudi obiskali. Po teden dni smo preživeli v Nemčiji, na Švedskem, v Turčiji, v Latviji, v Romuniji, v Španiji, v Franciji in na koncu še v Sloveniji. Sama tema projekta so bile tradicionalne obrti in dijaki so že preden so se podali na mobilnost, pripravljali, zbirali gradivo,
ki so ga odnesli s seboj, kjer so vse zbrano gradivo in vsa spoznanja tudi primerjali z svojimi partnerji. Za pripravo na posamezne mobilnosti smo obiskali obrtnike, da smo se pri njih poučili o določenih obrteh, tako da smo z njimi opravili tudi intervjuje, pokazali so nam, kako izdelujejo svoje izdelke in vsem tem znanjem vse to zbrano gradivo smo odnesli s seboj na srečanje, kjer so dijaki vseh držav primerjali vse, kar so zbrali. V mednarodnih skupinah so dijaki sodelovali in primerjali zbrano gradivo, ki so ga predstavili s pomočjo PowerPoint predstavitev. Za mobilnost v Francijo, v kateri sem sodelovala tudi jaz, smo s pripravami na PowerPoint predstavitve začeli že doma. Dokončali pa smo jih skupaj z dijaki iz Švedske v Franciji. Kljub pestrem urniku smo se dvakrat po dve uri dobili v eni izmed njihovih učilnic in material, ki smo ga prinesli s seboj, skušali združiti z njihovo temo. Z Jano smo imeli veliko srečo, saj Švedi zelo dobro govorijo angleško, zato smo se sporazumevali brez težav. Predstavljali smo idrijsko čipko, Švedi pa njihove značilne zapestnice, kot jih že stoletja izdelujejo sami. Naš cilj je bil najti predvsem razlike in pa podobnosti tradicionalnega krašenja tekstila na Švedskem in pa v Sloveniji. Katere obrti smo med projektom preučevali? V Nemčiji smo se ukvarjali s tradicionalnim tesarstvom. Na Švedskem smo se učili o izdelkih iz usnja, v Turčiji smo spoznavali tkanje, v Latviji tradicionalno peko kruha, v Romuniji poklic kuharja in še posebej izdelovanje tradicionalnih sladic oziroma priprava tradicionalnih sladic. V Španiji smo pletli iz slame, v Franciji smo tiskali na svilo, v Sloveniji pa smo preučevali čebelarstvo in obrti povezane z medom. Dijaki smo z navdušenjem sprejeli svoje goste. Prvi dan smo se spoznali, začeli sklepati nova prijateljstva in v popoldanskem času imeli piknik. Naslednji dan smo imeli kar dve delavnici. Pekli smo benenjake in barvali panske končnice. V sredo smo izkoristili za izlet po Sloveniji. Ogledali smo si muzej čebelarstva v Radovljici, Bled in Ljubljano. Na zaključni predstavitvi sva sodelovali z dijakinjama iz Romunije, kjer smo predstavili razlike in podobnosti v zvezi z čebelarstvom, kar pa je bila tudi tema naše mobilnosti. Ko smo potovali na posamezne mobilnosti, smo seveda potovali tudi skozi glavna mesta nekaterih držav in uspelo se nam je ogledati glavna mesta Švedske, Stockholm, Turčije, Carigrad, Pariz, Madrid, Rigo in tudi nekatere druge znamenitosti in posebnosti držav, ki smo jih obiskali. Vsi izdelki, ki so nastali med delavnicami na mobilnostih v različnih državah, so bili razstavljeni na mednarodni razstavi v Slovenj Gradcu, ki smo odprli v času mobilnosti v Slovenj Gradec. Kar se mi zdi posebej pomembno v zvezi s projektom je to, da smo v času projekta omogočili dijakom in učiteljem, da so med seboj sodelovali, komunicirali v tujem jeziku, se pravi v angleščini, in pridobivali prve dragocene izkušnje mednarodnega sodelovanja. Vse te izkušnje bodo lahko naši dijaki v prihodnosti uporabili, ko bodo iskali zaposlitev na mednarodnem evropskem trgu. Bila sem na enotedenski izmenjavi v Španiji, ki je potekala januarja. Živela sem pri štiričlanski družini v mestecu Vila Maleja, moja gostiteljica pa je bila 16-letna punca. Že sam sprejem na železniški postaji me je pozitivno presenetil, saj so Španci izredno odprti in družabni ljudje, ki se v pozdravu objamejo in poljubijo. Zanimivo je bilo tudi, da v stanovanju hodijo obuti. Če tudi so bili nekateri revnejši, so imeli doma najboljše televizorje, PlayStatione in ostalo super tehnologijo, vse za svoje otroke. Gostiteljica in njeni vrstniki so angleško znali kar dobro, starši pa je bilo sporazumevanje malo težje, vsaj z mamo, zato so se največkrat sporazumeli kaj s kretnjami in je bilo vedno veliko smeha. Kaj naj rečem, prijetno okolje, okusna hrana, kaj češ lepšega? V drugem projektu, ko menijo individualne mobilnosti,
pa so tri naše dijakinje preživele vsaka po 3 mesece na srednji šoli v Franciji v mestu Rojan. Tam so obiskovale pouk, spoznavale okolico, se spoznavale z vrstniki in nabirale dragocene izkušnje. Bila sem na individualni izmenjavi v Franciji v mestu Rojan, ki leži ob Atlantskem oceanu. Tam sem živela 3 mesece pri družini in hodila tudi v šolo. Šola je zelo velika. Zelo me je presenetilo znanje angleščine, dijakov in prav tako profesorjev, ker niso znali dobro angleško in zato smo imeli tudi kar nekaj težav pri sporazumevanju. Zanimivo mi je bilo tudi, da je uporaba telefona bila prepovedana v učilnicah in na hodniku, na kar se nisem mogla navaditi. Pouk se jim ponovadi začne ob 8.35 in konča ob 5-6 uri popodne. Z drugimi, ki so prav tako bili vključeni v ta projekt, smo si tudi ogledali kar nekaj mest in drugih znamenitosti v okolici. Zadnje 2 dni pa smo preživeli tudi v Parizu, ki je bil takrat že božično okrašen. Vsako zaključeno delo pa zahteva tudi analizo oziroma vrednotenje tega. Lucija, se ti spomniš, kako uspešni smo bili dijaki z mentori na različnih tekmovanjih? Ja, tega je res ogromno, da to se ne spomnim veliko. Lahko pa pogledam statistiko. Torej, v tem šolskem letu smo dosegli 11 prvih mest ali prvih nagrad, 4 dijaki pa so osvojili najboljša zlata priznanja. Naj ti pomagam. Kar 23 dijakov pa je doseglo srebrno priznanje. Na različnih tekmovanjih pa je bilo 8 dijakov na drugem mestu in doseženih je bilo tako preko 40 srebrnih priznanj. Statistika je res suhoparna. Povejva najpomembnejše rezultate. Pa dajva. Dijaki programa Mizar lesarski tehnik so ponovno dosegli najboljši rezultat na lesarjadi, kjer so se pomerili z dijaki vseh lesarskih šol Slovenije. Bravo, fantje! Dijaki trgovskega programa so bili drugi na državnem tekmovanju v tehniki prodaje. Čestitke! Še nekaj najuspešnejših posameznikov je treba navesti. To so dijakini Janja Podgrajšek in Nika Krenker. Dosegli sta 1. mesto na državnem tekmovanju Mladi za turizem in srebrno na državnem tekmovanju Mladi raziskovalci Slovenije. Pohvalno, ne? Seveda. Tudi v znanju materinščine nismo odmah. Zdravka Jamnik in Zala Peretin sta dosegli zlato priznanje na državnem tekmovanju za Cankarjevo priznanje. Čakaj, a ni eno pravilo. Pred Kiko Krdače vejca skače. To je zlato pravilo. Seveda. Moram priznati, da še kaj je treba znati za zlato priznanje. Ja, to pa verjamem, ja. Pa tudi v zgodovini in ekologiji smo bili med najboljšimi. Blaška Rašel je dosegla zlato priznanje na državnem tekmovanju v ekokvizu, Urh Podpečan pa iz znanja zgodovine. Veš kaj, Rudi, oddahniva si malo. Postojva, kot pravi Urška, vodne možo. Imaš prav, Lucija. Predvajava besedo ravnatelju, gospodu Bernardu Kresniku. Verjetno nam bo še tudi on kaj več povedal. Seveda, se strinjam. Glede na videno, sem izjemno ponosen na vse uspehe in rezultate, ki so jih dosegli naši dijaki v iztekajočem šolskem letu. In sem izjemno ponosen na njih, seveda jim na tem mestu iskreno čestitam za vse uspehe, ki so jih dosegli. Vesel sem tudi za vse skupne projekte, ki smo jih v minulem šolskem letu na naši šoli izpeljali. In v tem času, ko se pripravljamo na lepe, sproščene počitnice, jim želim, da se dobro odpočijejo, kajti zaslužili so z vsem tem svojim delom te počitnice, ki so pred nami. Poleg vseh obveznosti pa se radi tudi nasmejimo, kaj naj, Rudi? Tako je. Še posebej smo uživali ob skeču Vaja s tečno režiserko. Prišli smo do zaključka.
Pripričana sem, da ste z današnjo oddajo, ki je že tretja v tem šolskem letu, dodobra spoznali našo šolo, torej srednjo šolo Slovenj Gradec in Muta. Če najo poznate, veste, da bi lahko povedala še ogromno zanimivosti o prijetnih in uspešnih dejavnostih na naši šoli. Imejte se skrajno lepo. Želiva vam srečne počitnice. Pa varne predvsem. Pa pridi do nas kaj pogledati v novem šolskem letu. Veseli bomo vsakršnega sodelovanja. Nasvidenje. Srečno. Tako pri koncu smo. 21 tednov smo se družili z učenci, učenkami, dijaki, dijakinjami, profesori, profesoricami. Pokazali so res veliko. Veselimo se seveda druženja tudi v jeseni. Naslednji teden pa vas vabimo, da si ob istem času ogledate posnetek zaključne prireditve, ki bila pretekli torek. Vidimo se torej še takrat, sicer pa boste kmalo lahko vse te oddaje videli tudi na spletu. Srečno! Ja, na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, nikogar ni brez hobija. Naš biolog se na okrog na rolki podi. Učitelj fizike pa lizike deli. Ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa je dela družbo. Ja, nikogar ni brez hobija. Kadarkoli naš ravnatelj prosti čas ima, napeto in zavzeto video igrice igra.